Norost v zdravci, čemu je namenjen strup ob Radolji. 12 milijonov evrov za gospodarsko infrastrukturo v Krškem. Komisijo najbolj navdušil vegetarijanski pasulj. Lepo pozdravljeni. O prepovedanem odlaganju gradbenega materiala, požigu bobrišča, odstranjevanju obrežne vegetacije brez potrebnih soglasij, ki se v zdravcih izjemni naravni vrednoti občini Šmarješke Toplice uvrščeni v Naturo 2000 še kar naprej ponavljajo, smo na naši televiziji poročali že večkrat. Mačehovski in povsem neodgovoren odnos do narave pa je dobil novo, še slabše in bolj sramotno poglavje. Nekdo se je bobra, ki je zavarovana vrsta, kot kaže, lotil kar strupi. V novomeški enoti Zavoda za varstvo narave so na terenskem ogledu skupke vrečk strupov našli na več mestih. Glede na to, kam je bil nameščen, se pravi na sam rob brežine in na bobrove stečine, se pravi bobrovo povezavo med vodo in okoliškimi zemljišči, predvidevamo, da je bilo namenjeno bobru in v bistvu regulaciji same populacije, torej zmanjševanju. Po mnenju zavoda gre v primeru nastavljenih vrečk za strup prvenstveno namenjen zmanjševanju populacije glodavcev. Sicer nismo strokovnjaki, ampak po splošno dostopnih informacijah smo ugotovili, da gre za pesticid, ki v pravih količinah povzroči smrt pri živalih, predvsem je gre za po domače povedano strup za podgane. Ki se, kot dodaja Kinkova, običajno uporablja v bolj kontroliranih pogojih. Več kot očitno je, da so posamezniki usodo bobrov vzeli kar v svoje roke. Tako kaže, ja, sicer verjetno se zavedajo, vedo, da so taka ravnanja nedopustna, nesprejemljiva, nepravilna, ampak so se vseeno odločili za tak korak. Še posebej zaskrbljujoče pa je, da so bile vrečke strupa odložene na rob vodotoka, dodaja Kinkova. Ne vemo, koliko tega je bilo odloženega, na katerih lokacijah točno poznamo ta primer, ne vemo, katere živali bodo so že zaužile to in ne vemo, kako bo to sama voda spirala in naprej in dokot odnesla. Po naših informacijah strupa v primeru zaužitja manjših količin človeku nista življenjsko nevarna, a lahko kljub temu povzročita nemalo preglavic. V zavodu so nemudoma ukrepali. Zaradi nepravilnosti, neskladi z zakonodajo različno smo v bistvu oddali zadevo v ukrepanje in pristojno reševanje tako inšpekcijskim službam in zaradi suma na kaznivo dejanje tudi policiji. Po kazenskem zakoniku je za nezakonito ravnanje z zaščitenimi živalmi zagrožena kazen do 3 let. Po besedah Kinkove, zaradi povzročenih škod na terenu, že nekaj časa zaznavajo nestrpnost ljudi do bobrov, čeprav so lastniki v teh primerih upravičeni do povračila. Pač zakonodaja po zavarovanih vrstah omogoča povračilo škode. Ta sistem v državi je utečen, funkcionira. Zanimivo pa recimo podatki o takih škodnih prijavah so pa nizki. Kar nazorno kaže, da se lastniki kmetijskih zemljišč za to vrstne korake ne odločajo, a Kinkova je nedvoumna. Sigurno postavljanje strupa na takšnih mestih, kot je vodotok, kjer ne moremo regulirati, nadzirati in predvideti, kam bo šel, sigurno ni primerno početje in ravnanje. Za pojasnila smo prosili tudi na novomeški območni enoti Inšpektorata za okolje in naravo, a odgovorov še nismo prejeli. O njihovem odzivu bomo zato poročali v prihodnjih dneh. Uspešna poslovna zgodba pa se odvija v Biču, kjer od leta 2005 deluje Treves. Podjetje je specializirano za izdelavo notranje opreme, termoformiranih preprog ter zvočnih in termičnih izolatorjev. Z visoko motivirano strokovno ekipo je Treves postalo uspešno in hitro rastoče podjetje v Sloveniji, kot tudi v globalni mreži Trev, ki združuje 7000 ljudi v 42 podjetjih in 20 državah po vsem svetu. 2016 je bilo zelo dobro leto, naredili smo 11 milijonov 800 prodaje, kar je približno 10% več kot leto poprej. Približno oziroma dobrih 1 milijon 400 evrov dobička pred davkom.
in več kot 1,6 milijona prostega denarnega toka iz poslovanja. V letu 2017 pričakujejo, da bo prodaja večja še z nadaljnjih 10%. Vse to pa pomeni, da potrebujejo nov kader. Tudi novi projekti pomembno vplivajo na samo zaposlovanje in iskanje novih sodelavcev in sodelavk v našem podjetju. Predvsem trenutno potrebujemo največ novih sodelavcev in sodelavk v proizvodnji. Gre za proizvodne operaterje, delo na linijah in pa seveda posledično proizvodne veličariste. Povečujejo se tudi potrebe po kadru v režijskem delu. Sicer zaposleni stremijo k kakovostnemu in predvsem ekipnemu delu, saj med njimi prihaja do soodvisnosti. Fleksibilnost delavca je pomembna zaradi tega, ker mi težimo k temu, da vsak operater nekje opravlja 60-70% vseh operacij, ki opravljamo v proizvodnji. S tem dobimo, da lažje nadomestimo nekoga, ki gre na bolniško, ki rabi dopust. Tudi v bližnji prihodnosti bo njihovo delo polno novih izzivov. Naš cilj je v naslednjem letu narediti prodajo, doseči prodajo 22 milijonov evrov in do leta 2020-2021 30 milijonov evrov prodaje z dobičkonosnostjo na podobnem nivoju, kot je danes. Pomembno je tudi to, da lastnik dobička ne izplačuje, lastnik pušča dobiček v kapitalu podjetja. Zato nimamo težav s financiranjem novih naložb, dodaja Baškovič. Ker je zadovoljstvo zaposlenih ena prednostnih nalog podjetja, so posebno ponosni na nagrado Gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine za vzoren primer ravnanja s človeškimi viri, ki so jo prejeli pred leti. Občina Krško ima letos v občinski blagajni 34 milijonov evrov. Za gospodarsko infrastrukturo bo šlo 12 milijonov, od tega za obnovo cest 5,7 milijona evrov. Odprtih je več gradbišč po občini Krško. V mestu so zaključili obnovo Zdovske ceste, stroji brnijo na Papirniški cesti. Prebivalce pa najbolj zanima, kdaj se bo začela napovedana gradnja krožišča na glavnem mostu čez Savo, ker bodo sedanje montažne elemente zamenjali betonski. Torej, dela ne bi bila končana nekje konec septembra. Gre najbolj zahteven del projekta je vsekakor zamenjava deletacij, ki bo zahtevala med drugim tudi zaporo mosta. Vrednost del, ki jih bo opravil Kostak, znaša 450 tisoč evrov. Približno polovico bo prispevala Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, saj je treba zamenjati jeklene spoje oziroma deletacije na mostovnem delu cestišča. Gre za tri deletacije, bo seveda potrebna zapora. Promet pa bo verjetno speljan po novem mostu oziroma tistem mostu pri elektrarni in bo ta zapora bo krajši čas, ne bo toliko časa, da bi pač to pretirano oviralo. Načrtovano je bilo, da bi to obnovo vključno z gradnjo krožišča naredili med poletnimi počitnicami, a je treba počakati na dobavo spojev, zato se bo glavno delo zavleklo v začetek šolskega leta, pravi župan. Bolj gladko pa teče gradnja kanalizacije Jelše-Gorica. Projekt, razdeljen na tri proračunska leta, je vrednoten na 3,2 milijona evrov. To je pravzaprav sistem, ki nam še manjka, da bi lahko rekli, da smo končali dela na Krškem polju. Namreč tukaj je še nekaj vasi, ki so neopremljene s kanalizacijskim sistemom, takim kot ga sicer pričakujemo in sodijo v tako imenovano državno aglomeracijo, zapravo sistem, ki ga država podpisuje, da morajo strnjena naselja imeti nek tak kanalizacijski sistem. V občini so še naseljena področja brez sodobnega kanalizacijskega sistema, a so zaradi razpršene gradnje to zelo dragi projekti. Občina bo zato spodbujala in sofinancirala gradnjo individualnih čistilnih naprav, še dodaja župan. Nova rokometna sezona se začne v začetku septembra. Igralci moškega rokometnega kluba Krka so s pripravami nanjo začeli že pred dvema tednoma, po odlični lanski sezoni pa kljub nekaj spremembam v ekipi pričakujejo dobre rezultate. Kondicijske priprave pred novo sezono so za športnike ponavadi najtežje, vendar brez njih preprosto ne gre. Fanti so skozi počitnice dobili program, kateri so morali oddelati, oddelali so pošteno. Se je videlo, ko so prišli na priprave, da so že spremni, tako da sem s tim zelo zadovoljen. V prvi fazi, v prvi teden smo delali velik fitnesa na moči, tako da to fazo smo izdelali, zdaj smo že začeli delati v dvorani. Sedaj bodo na vrsti prijateljske tekme. Krkaši so največ letošnjih okrepitev iskali v odličnem domačem mladinskem pogonu, tako da bodo ti mladi dobili še več priložnosti. Ekipa bo zopet zelo mlada, ampak to ne pomeni, da bomo slabi. Mislim, da
bo se poznalo da Juričić ni tu, da Lavrić ni tu, ampak mislim da ti fanti kateri su tu da bojo to nadomestili i da spet bomo konkurirali za play-off i za vrh lestvice. Ja, osebno kot klub in vsi igralci imamo pričakovanje pred čest, mogoče probati če kakšno stopničko više, peto, četrto mesto napadati, pa čim bolj brezpoškodno. V lanski sezoni so se krkaši, ne glede na zmago ali poraz, vedno izkazali z borbeno igro, kar so pozdravili tudi gledalci. Velika večina igralcev je namreč domačinov iz Novega mesta. Mislim da se v Novom mestu čuti nekaj pozitivnega vezano za rokome, tako da upam da to sezono bo še boljše. Tako da mislim, ja kot trenera i u ime cele ekipe MRK Krka obljubljam da bomo pustili zadnji atom moči na igrišču. Ja, na domačem igrišču mislim da smo vedno dokazali, da smo borci, ne glede kdo je nasprotnik, tako da se bomo borili, najprej do čim večje število. Prvo tekmo v novi sezoni bodo krkaši odigrali 9. septembra, ko gostijo ekipo Maribor Branika. Za konec pa še v Belo krajino. Na kopališču v Gribljah v začetku avgusta že 14 let pripravljajo pasuljado. Tokratna je poskrbela za presenečenje, saj je zmagal vegetarijanski pasulj. Zbralo se je kar 17 ekip, ki so se pomerile v kuhanju pasulja. Nekaj belokranjskih, večina pa je prišla z druge strani Gorjancev. Med njimi tudi znani glasbenik Tomaž Zorko Zore, ki rad vrti kuhavnico in je že zmagal na pasuljadi v Gribljah. Recept je enostaven kot pasulj. Že res, a vsaka ekipa se je lotila kuhe na svoj način, svojimi dodatki in drobnimi skrivnostmi. Domačinke so stavile na domačo čebulo. Grebljski žbolj je tisti, ki bo zmagal. Blak je, ni tako hudo oster. Mogoče ljubitelji pikantnih pasuljev ne bodo najbolj zadovoljni, ampak bomo dali pa kaj drugega noter, da bo pravi žmaht. Drugi kuhari nam niso želeli izdati, s čim bodo izboljšali okus. Ne, to se pa ne pove, to je skrivnost kuharja. Tudi člani športno-turističnega društva Poljane pri Mirni peči, ki so lani slavili zmago in letos prišli kar s 3 ekipami, so bili skrivnostni. Če vam povem, pa ni več skrivnost, ne? Nismo jih več motili, le opazovali smo, kaj vse dodajajo v lonce. Malo nam vetrenega, ampak bo nam uspelo. Ja, vse, ja. Na metal ste pa vsega noter. Ja, se mora vse biti. Ja. Ja. Čim več ste videli. Čim več, boljše. A ni bilo tako. Po 3 urah in pol je bilo kuhanja konec in strokovna komisija, v kateri sta bila 2 vrhunska kuharja, Matjaž Cotič z Primorske in Jure Pečarič iz Ljubljane, je pokusila in ocenila vse pasulje. Vedno več valonec, prije presežek in potem se kusi začnejo že zelo, zelo tepst. In do tega zelo prišlo tukaj. In tako sta se zlate medalje in prve nagrade veselili domačinki, Romana Husič in Mateja Pezdirc, ki sta edini skuhali vegetarijanski pasulj. Zaradi tega, ker vedno kuham pasulj brez mesa, prebranec, ne uporabljam nikoli mesa in so vsi navdušeni vedno nad njim. In tudi člani strokovne komisije so bili navdušeni, pa tudi presenečeni. Res presenečenje, bil je se pravi dober okus, pravilno kuhan fižol, barva, ta prava se pravi celotna zgodba je bila zavita v en zmagovalen pasulj. Druge nagrade se je veselila ekipa iz Novega mesta, tretje pa še ena domača ekipa. Okusi so različni, a na koncu ponavadi vedno obvelja, da manj je več. Preživite lep večer in bodite z nami spet jutri.